22.11. po kristijanskem koledarju 2011, Toš Mihael, Ekotrip, tokratna tema. Lokacija Hrvaška, Hrvatska, Dalmacija, otok Pašman, obala med krajem Kraj in krajem Tkon. Spoštovano občestvo, tukaj se nahaja zelo zgovoren simbol, kako je ekologija v praksi cenjena in scena, katero je nujno treba komentirati, in ljudi, ki niso zapadli v skupino človečnjakov, animirati k aktivaciji. Aktivaciji zdravega duha v zdravem telesu in k aktivaciji tega, da se planet prične regenerirati. Ne samo od sebe, ne zgolj samo od sebe, ampak s pomočjo človeka, ki je dejansko neke vrste orodje narave, da skrbi za zdravo generacijo in tudi regeneracijo živega in tudi neživega sveta. Torej, tukaj se nahaja koš, ki je dobesedno ponižan, okrog njega ogromno odpadkov na zelo majhni površini. Povem vam, glede na videno pot, ki sem jo danes prehodil, ni to edinstven primer, ampak je skoraj da že pravilo, da je obala onesnažena. In kot rečeno, aktivirati je treba tisti del, rečemo temu duhovnosti, ki je bil v vseh teh letih po prvi svetovni vojni, drugi svetovni vojni, predtem že industrijski revoluciji potlačen. In treba se odmakniti od bolanih učinkov kapitalizma, ki gleda zgolj na dobiček in ne na obstoj. Torej, ta koš kot neke vrste ponižan simbol zavedanja, kako pomembno je držati snažnost, čistočo, naj bo nek simbol, da se pa bo trend na svetu dokončno preobrnil in da se ne bo zgolj govorilo, ampak se bo tudi počelo. Začela se bo izvajati ekološka revolucija, katere cilj je regenerirati planet in skrbeti za obstoj živega sveta,